Začenjamo pa z res perečo temo. Bizarni incidenti v Štepanskem naselju se nadaljujejo. V zgodnih jutranjih urah je na mesto budilke nekatere prebivalce zbudila eksplozija. Večina sicer poka ni slišala, so pa bili ljudje zelo razočarani zaradi zaprtja bližnje trgovine. Večina poka ni slišala. Dobro. Ampak tist, ki je naštimo bombo za budilko svojo, je slišal. A s naštimo budilko, dragi, sem. Na kok dam. So bili pa prebivalci Štepanskega naselja razočarani, da je bila trgovina zaprta zaradi tega. Naslednje jutro. Kaj smo pa pričakovali? To je znak, da so ljudje normalni in da je z njimi vse v redu. Ker jaz vam povem, ko bomo enkrat fasali atomsko bombo, pa bo Ljubljana zravnana z zemljo, ne bo nič drugače, 100%. Zjutri se bo izbudil v Štepancu, vse bo gorel, sevanje bo v zraku. A tako, pa ne gremo v Lidl danes, ali? Pa glih danes, ker sem imel hrenovke v akciji. Mama, vse se je stopilo od eksplozije. Ja, sam jaz moram še zmer pika porabiti. Pa res noben ni nič slišal, jaz ne morem verjeti tega. Nisem več, sem spal kar top. Res nismo nič slišali. Kaj se bo še dogajalo, vprašanje? Mi nismo nič slišali, mi smo nastavili bombo pa spizli. Pa se pa je pošlo. Policija je podala izjavo za javnost, kateri so povedali, da preiskava še poteka. Pa poteka preiskava dovolj efektivno, ker to se kar ponavlja po Ljubljani, ne? Pa je bilo v Dravljah, pa v Šiški, ja. Kaj pravijo ljudje, imajo kakšen nasvet? Dobra policija, delovna. Bo mogel še kakšen je, da bojo začeli iskati. Pa mislite, da je to povezano? Ja, ja, to pa mislim sigurno. Se pravi, več jih bojo razstrelili, prej jih bojo našli. To je... Tako prav gospa, ta logika pije vodo, ne? Vse je tudi tako pri umorih, a ne? Če enega ubiješ, dva se te ne dobijo. Če pa postaneš serijski morilec, ste pa najte. Moraš jih 10 ubiti, da te dobijo. Jaz mislim, da jih bo prej ona našla, ko policija bo gleda. Ona gleda cel dan skozi okn. Medtem, ko išče to mulerijo, ki ima trenutno ful keša po žepih, pa pojdimo dejansko k živalim. Ne boste verjeli, kaj se dogaja v Šiški. Stanovalce blokov Ljubljanski Šiški pa še zdaleč niso edini. Vsako leto maja in junija napadajo vrane. Pred letom dni naj bi gospo napadle do nezavesti. A veš tis feeling, ko se ti zdi, da sta film že gledal? Ni glih originalna ideja, ne? Upam, da ne bomo nadaljevali v smeri Hitchcockovih filmov. A? Da slučajno, da dobimo še kakšnega psihota. Zdaj mislim, da smo na tisti točki, ki se nam vsem, ki nismo Ljubljančani, upravičeno lahko začnejo smiliti prebivalci naše prestolnice. A je res? Ja. Poplavljeni podvozi, razstreljeni bankomati, drekovodi po Ljubljani, turisti. Zdaj pa še pobesneli ptiči. A se spomnite, gospe, prej? Kaj se bo še dogajalo, vprašanje? Ne, ni več vprašanje. Vrane. In kaj prav strokovnjak? To se dogaja sveda samo v tem spomladanskem času, tam mesecu maju, juniju, redko kdaj kasneje. Gre za relativno kratko obdobje, kakih bi rekel tedna, dva, treh. Se pa to dogaja v bistvu samo v času gnezdenja. Torej, takrat, ko ima vrana gnezdo, še posebej takrat, ko ima mladiče. Ok, razumem, ampak meni ni jasno, kaj ima vrana za napanat nedolžne sprehajalce. Zni tako, da bi Ljubljančani drezali po gnezdih, pa hotel mladiče krast, ali pa ne kaj. Meni se deje, da so te vrane po domač povedali malo nadrkanje pizde. Ja ne res, pa tam ima gnezdo, tam ima unga, ona pa... Fuk, fuk. Boš videl najlepše mesto na svetu. Ne se tako zdi, ne vem. Moraš se znašati nad ljudmi, ne? Kaj jim ne gre vse tako. Kaj mladiči so navarni in predvsem na visokem. Kdo doseže vranje gnezdo v Slovenijo? A? Dragič pa Dončič, po mojem vem. Ja, brez razloga. Dej, imamo kakšno izkušnjo iz prve roke mogoče? Mene so že v glavu, so se mi zale, ampak pred leti. Jaz smo opazili, ja. Tu baš v parku zbirajo se i napadalne su me.
In so me eden z ene strani, drugi z druge, tako da zelo pazijo, ne, na mladiče. Napadalne so, se zbirajo v parku, postopajo, muziko nabijajo, mislim, da neko travu, da neko travu kadijo. Joint, joint. A ti nikome ništa pol najebeš. Dokdaj še? Dokdaj še, sprašam. Zdaj, katera podzvrst Ljubljančanov pa je najbolj ogrožena? Najbolj pa naj bi po mnenju stanovalcev napadale sprehajalce psov. Ja, mojo. Koga so napadli? Sonjo, ja. Sosedo so napadle vrane. Je to samo in tem? Psa, samo tukaj, tale del. Boga Sonja. Nač, ali je Saša, ali je Marinka, v glavnem. Če povzamemo. Moja soseda nač več tukaj na hod. Se če ognem pol, ne? Pa golobe, te ptice, pa kuške male. Kuške. Pa joint kadijo, pa muziku nabijajo. Upam, da se zadeve hitro razrešijo in da se najde kakšen ta prav psiho, ki bo te napadalne vrane iztrebil. Zdaj pa k težavam slovenske mladine. Pač, sorry, ne smejo imeti politike, ki bo volil mok. Kaj so sploh težave mladih? Ker jaz poleg mozoljev pa predragih stanovanj ne poznam nobenih drugih. Mladi potniki so dnevno soočeni z negotovostjo, ali bodo lahko sploh prišli na avtobus, ki ga potrebujejo. Kaj gužva itak, pol ne moram, ne vem, na avtobus, ker je preveč ljudi in moram počakati drugega, tako da pol zamudim ponovati. A to je problem? Meni se zdi to super izgovor, če zamudiš v šolo. Veliko bolj prepričljivo, kot pa ti zade domačo nalogo pes požaru, če smo že pri tem. Tako da po mojem problem z avtobusi dejakom kar paše. Ampak sedaj so se morali umešati nadobudni mladi politiki iz dijaške organizacije. In kaj oni pravijo? Mi smo že pošiljali pozive na Ministrstvo za infrastrukturo, ampak ob tej priložnosti želimo pozvati Ministrstvo za naravne vere in prostor in Ministrstvo za infrastrukturo, da se te težave lotijo celostno, da ukrepajo in da se poveča kapaciteta na avtobusi. Pošiljajo pozive ministrstvom. Zdaj, dragi bodoči predsednik vlade, očitno si še malo zelen, če ne veš, da imajo na ministrstvu za naravne vere preveč dela s štetjem medvedom. Nima je cepa. Tam za infrastrukturo pa računajo, koliko ur traja vožnja od Ljubljane do Vrhnike, tako da nima je cajta. Ne bojo imeli cajta, da zrihtajo vaše avtobuse. Sploh pa mislim, da problem ni na ministrstvih. Kaj o tem pravijo bolj izkušeni potniki? Sem šla lanske tudi odskrat proti Luciji, ki imam to penzionistično kartico, ne? In je bilo precej krega in joka sploh za nazaj, ne? Ja, gužva je bila taka, toliko je bilo penzionistov, tistih pa, ki recimo, ki redno uporabljajo to linijo, ne? Pa niso mogli gor. Eto, to imamo v Sloveniji. Kaj je problem z unim, pa migranti, pa ne, problem v Sloveniji so upokojenci. Noben drug. Vse štima. Že če primerjaš Primorko pa upokojence, ni Primorka nič. Upokojenci. Odkar imajo brezplačne vozovnice, tu množično na izlete hodijo. Tu je treba problem rešiti, dragi predsednik vlade. Ne pa ne vem kaj vse drugega. Recimo, jaz bi, to je zastonj na svet, prepovedal, da se vodijo na Bled po Portorož. Črtov. Ne grejo, ne vem, Šmarje pri Jelšah ali pa Šoštanj. Se imajo tam tudi jezero. Pa tist, kaj je že spomenik korupciji, te šest, kaj je že. Glavnem, lahko bi tudi omejil veljavnost upokojenskih brezplačnih vozovnic. Recimo, da ne veljajo čez vikend. Ne? Pa zjutraj, ko se ljudje vozijo v šolo pa v službo. Pa bi upokojenci hodili na izlete od ponedeljka do četrtka, od 9 zvečer do 5 zjutraj. Itak ne morajo spati. Sploh pa mladina zaradi težav z avtobusi ne zamuja samo v šolo, ampak je izpostavljena tudi zasvojenosti s telefoni, to veste, ne? In koliko časa sploh traja taka pot v šolo? Jaz bi rekla, da tako ne 3 urce, 4 zihar, zjutraj, ko se pelam v šolo, pa ti si tako krajšaš čas. 3-4 urce zihar v eno smer. Zdaj pa vi meni povejte, kaj boš delal drugega na avtobusu, ki zjav v telefon?
gledali skozi okn, ko se premikaš 17 km na uro, a? Da se ti zvrti? Kaj pa pravijo tem strokovnjaki? Sodobni starši mislijo, da je to ok. Sodobni starši mislijo, da je njihov otrok talentiran, če zna uporabljati telefon, da je bolj bister, da mu bo šlo lažje v življenju in ne vedo, kako da mu kopljajo grob že v tako mladi dobi, potencialni. Ne? Vi sodobni starši mislite, da so vaši otroci pametni, ki znajo objaviti, ki z debelo ritjo tvrkajo na TikToku, ne? Ali v resnic jim pa kopljate grob. Tako da molari, vzemite telefone, pa je pošljite na en hrib, ki ni signala, da se malo napasijo, da je vsaj mleko od njih, če že držim. Neš drugega pametnega. Ne vem, to je moj pogled na stvari. Jaz nijam otrok, jaz sem tak pameten. Ne vem, da bi jih imel, no, v glavnem. V tem času... Ne ploskat tem. Bom šel v avlo dol, bo presenečeneš, no. V tem času ste pol vi, med tem, ko so otroci gor, brez problema, v miru, brez distrakcij na Instagramu preverili, kjera kremca influencerkam ostranjuje strije. Tako da... Da se vse več staršev zaveda pomena gibanja v naravi, pa je pokazal pred dnevi tudi množični pohod tisočih mladih na hrib nad preddvorom, kjer so najbrž imeli pogovor o pasteh digitalizacije v sodobni družbi. Ali pa tudi ne, no? Na planoti v vasi Možjanca le dobrih 20 minut hoje iz gorenjskega preddvora se je okrog 20. ure v soboto zaslišal zvok helikopterja. Najbolj odpičen prihod, razširjena glasbena zasedba, svetlobni in zvočni efekti plesne koreografije in še, in še. Tudi na hribih ni več miru. Dobro, spektakularno je izgledalo, to vam priznam, ampak s nekaj mi ne gre v račun. A ni Zavod za varstvo narave Magnifiku prepovedal koncert v Tivoliju? Je, ne? Ker bi obiskovalci lahko poteptali travo in ogrozil hrošča puščavnika. Res? Hrošč puščavnik je problem v Tivoliju. Hrošč puščavnik pa Bojan brezdomc na heroinu. Ona vas ta. To sta dva problema v Tivoliju. Zgodi zaspi, gospod, kaj je? Poznate hrošča puščavnika? Ne? Bojana poznate, ja. No, to pravi Wikipedia o hrošču. Puščavnik ali eremit je vrsta hrošča iz družine Skarabejev, razširjena po srednji Evropi in delih severne ter južne Evrope, ki živi skoraj izključno v starih drevesnih dupli, kjer se ličinke prehranjujejo z odmirajočim lesom. In očitno, puščavnik živi samo v Tivoliju, ne pa tudi v hribih. Zato Magnifiku predlagam, da svoj koncert prestav na Kredrco. Tam ne bo noben poteptal trave pa hroščev. Po mojem ni med tistim skalem hrošča. Edin malo mora spremeniti refren tistega hita, ne. Pridi noc soj, v Tivoli bova plesala. Spremeniva. Pridi noc soj, trdpapam na Kredrco, trdpapam, bova prespala. Jaz mislim, da zna biti enako romantično, mogoče še bolj, če prespiš na skupnih ležiščih. Ne veš, kaj se lahko zgodi. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal, imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.